Lepo pozdravljeni vsi skupaj na nocojšnjem branju Kale Vale Daneta Zajca. Brali bomo odlomke iz njegove drame, ki smo jo v letošnji sezoni v celoti posneli v okviru programa zvočnih dram. Ta drama je poleg Otrok reke na voljo za poslušanje, prosto poslušanje, tako da vabljenih poslušanje tudi celotne Kale Vale na naši spletni strani. Sedaj pa vam predstavlja igralce, ki bodo nocoj z vami in ki bodo interpretirali dramske osebe iz Zajčeve drame. Z nami bodo Saša Tabaković, Vejnemejnen pevec. Zvone Hribar, Ilmarinen kovač. Nejcijan Garlati, Leminkajnen. Barbara Cerar, Tantala. Bojan Emršič, Hisi. In pa Silva Čušin, Loka. Prijeten večer. Pravijo, da je Pohjola nevarna, da je mračna, da brije tam severni veter, tako mrzel, da se kri v licih strjuje v srež, da oči popokajo od mraza, da so se ljudje zadelali v hiše ograjene s platovi iz sekir, za njimi psi, ki čakajo na gospodarjo migljaj, da te raztrgajo, da jih pojejo pse, samo s človeško krvijo, to pripovedujejo. Na severu, pod mrzlim nebom, poševna svetloba čez črn gost. Po noči prekrižane bakle na nebu, lije svetloba v zastorih, ki valovijo spreminjasto. Stvari so zdaj, kot da so, zdaj, kot da niso. Bežijo, ko se jim približaš. Umrejo, ko jih zagledaš. Obrazi, ki ti govorijo, so iz kamna, ko se jih dotakneš. Glasovi, ki ti pojajo, so iz trave, ko odpreš oči. Na severu, svet brez trdnosti, zametine resničnosti zameten. In ženske so svetlolase v tvoji brezovi pokrajini, a ne? So ženske oči kot cvetoči lan pod svetlobo, ki se premika, praviš. In njihova koža je kot kri v snegu v tvoji deželi, kjer rasejo zameti. In njihove dlake so kot svetel bakar, ki sije, ko ponehuje svetloba v deželi, kjer dežuje svetloba z neba, v Pohjoli, praviš. Si spoznal Pohjolo, pevec? Spoznal, nisem je spoznal, nobene. Pohjolka, ki jo objemaš, ki te objema, oba s celim telesom objemata, vsak sebe objemata, mladostnik. Vsak sebe. Jaz, ko držim Pohjolko, sebe, ko me ona oklene z nogami, sebe oklene. Meni zacvetejo vsi prsti, ko se dotaknem ženske. Od ženske, k njej cvetejo moji prsti. To je od bližine, to je od dveh bližin, ko se vznemirjata kot dve vodi od dveh valovanj. Dokler vznemirjata, iščeta lastne od sebe v drugi vodi. Ena voda išče lomljenje svetlobe skozi sebe v ogledalu druge vode. Kako valovi njena kri v tvoji krvi posluša. Zato se predaja vsa. Na videz, vse ni nikoli vse. Voda, neuporabna. Kri, to ja. Moja kri, ki si podvrže njeno pšenišče laskasto kri. Voda. Lovili smo tvojo ribo, da bi skoraj utonili. Nisem in nisem je mogel ubiti. Zdelala me je. Tudi mene. Vrgla me je v loko, da sem tvrčal kot kamen izstreljen iz frače. Ne pusti se riba ubiti od roke, ki ni namenjena. Ne pride riba iz vode, dokler se ne utrne zvezda na nebu vode. Hočem reči, čemu? Čemu vse tveganje? Smrtna nevarnost?
Mar za kupček teh kosti, ki jih razljaš že dolge letne čase? Mi dva pa čakava in si grizeva prste od nestrpnosti. Koščice praviš? Praviš kupček koščic? Pod vodami je še ena črna voda. Na dnu voda leži svetla in nedotaknjena. Uho sveta v ogledalu voda zapisuje zvoke tistega, ko vdihneš prvo sapo. Tistega iz pičjega grla, ko mu trga telo roparski kljun. Tistega, ko ga otrok zaveka v prvih sanjah. Meketanje kozla, ki mu je nož prerezal grlo. Glas, ki ga ne izrečeš, ampak je telo njegova drgetajoča skrinica. Glas kamna, ki z višave pade v sneg. Glas dekleta, ki sklenjena s tabo postane ženska. Zadnji neslišni dih, ki orosi steklo nad ustnicami, ki so izdihnile. Vsi glasovi iz dna voda so v ribji koščici, ki jo razljam, da zapoje, ki jo razljam tako, da se roka giblje brez lastne volje. Razljaj, razljaj svojo koščico, stari nori vej namejnen. Že vidim, katero pesem ti bo pela. Že slišim, kakšen napev zaigra ribja kost. Pohjolka in ne bo prisluhnila. Ne bo si razpletla las zate zaradi tvojega igranja. Ne bo te potegnila nase, ko boš odložil tole glasbilo. Ne bo te prosila, postavi citre ob najino zglavje in pij iz mojih težkih joškov. Ampak ti kar razljaj in razljaj. Jaz pa grem, sam, brez vajne zabite barke. Sam, peš, pokopnem. Nisi tak, kot sem želela, da bi bil. Če si vrt, ki sem ga gojila, je šlo v cvet bolj malo rož posejanih. Ne, bil si opuščena njiva, kjer so brstele neznane zeli. Na drugi njivi, na tuji so brstele, da je včasih tvoja glava v moji hiši še v naročje moje položena zaupljivo zadišala po tujem kraju. Prestrašil me je von, ampak sem jo sprejela, tvojo glavo, predrugačeno. Poznam tvoje slabosti, ki jih bo svet, lačen ostrega zadaha, ki ga slabosti puhtijo, brž popadel z zubmi, ki iščajo mehkejša mesta, s slabimi, skorbutastimi, a prekanjenimi zubmi. Prekanjenosti nimaš, je ne poznaš. Ko jo boš, bo prepozno. Ko spoznaš, da je prekanjenost temelj sveta, spogledljiva, zahrbtna, utisne se ti v telo, ki je vse, kar si prinesel in nosiš po svetu. Rada bi te obvarovala. A kako, ko te nisem mogla obvarovati doslej? Ker te poznam. Ker vem, kako si še mlečno zob, otrok. Telo se mora prilegati k telesu narahlo, kakor voda. Dotik, ki se dotakne, a se takoj umakne. Vendar dotik ostane kot svetla kaplja na koži, ki kliče nov dotik, enak, vendar daljši. Dotakni se me, ubežnik. Ubežnik? Jaz hočem zapeljevati. Jaz je mati. Ne zasajaj mi nohtov v boke. Pokaži mi rokico, golovratek moj. Se je črna od umazanije. Za nohti gnoj iz hleva kalevalskega, pastirček moj. Zdaj bodi pridan in umisi roke. To na mojih rokah. To je črna slina volka, ki sem ga zadavil. Od njegovega besa so blazne moje roke. Mogoče je bil stekel ta tvoj policijski kuža. Naj obleži smrtna senca psa ubijalca na moji koži, na sončnem prahu mojih bokov. Ubogaj, kodrolašček moj, umakni svoje roke. Zakaj naj jih umaknem? Zakaj naj jih umivam zdajle, ko mi prsti norijo od dotika tvojega in mojega? Dotik? Temu ti praviš dotik? Držiš me kot ovco, ki si odbral za striženje. Stran roke, smrkavec. Tako, pojdi, umisi roke. Varuj se,
ubežniki bežimo čez svet, za sabo puščamo opustošenje. Ubežniki bežijo in se ne vračajo. A če se vrnem? Če se kmalo vrnem? No, le poslušaj ga. Zjutraj okrog Vogla, opoldne že nazaj. Ne, kmalo bi rad prišel. Rad bi takrat, ko si me zaželiš, ko me tvoje telo pokliče. Za prvim ovinkom boš pozabil pot nazaj. Nikoli. Če ti pravim, da nikoli. Ko pojdeš v daljne kraje, druge dežele, če še kdaj prideš naokoli, ali bi mi prinesel črnega laboda? Prinesem. Takoj, ko ga najdem, se obrnem in pohitim z njim k tebi. Težko boš našel črnega laboda. Najdem ga. Težko bo zate, pretežko za samega. Hočem ga najti, ga položiti k tvojim dolgim nogam. Ma res? K temle nogam? Črni labod pred visokimi, sončnim prahom posutimi nogami, tvojimi. Črni labod je v Manali, v črni vodi tuonele, lepi moj Lemminkäinen. Si rekla Lemminkäinen? Na drugem svetu je Manala, ampak najdem jo. Žal mi je, da sem ti rekla. Ne maram, da tvegaš to lepo, to kratko življenje za hipno žensko muho. Srčen sem, a ne? Srčnim se vse posreči. Če že res hočeš, če ne misliš, da zapravljaš zame, muhasto žensko, dragoceni čas, ti pokličem zavodnika Hisija, tvojega rojaka. V pomoč ti bo. Popelje te po bližnici v Manalo. Tukaj le je ozka pot, nevarna za tistega, ki je ne pozna. Padaš in se raztreščiš spodaj na skalah. Moram te prikleniti. Tako, zdaj si varen. Ta tvoj namen, vzvišen, a nekoristen. Čemu ti bo črni labod? Si nisem radoveden, ne, skoraj nikoli ne. A ker te tako rekoč poznam, te bom vseeno vprašal. Čemu se za nekoristno stvar podajaš v smrtno nevarnost? Ker je vzvišeno. To že je. A vse, kar je vzvišeno, je nekoristno. A če umreš za nekoristno, čeprav vzvišeno reč, si tudi živel nekoristno. Vzvišeno že je. A nepotrebno življenje, bi rekel. Lahko bi odklenil te lisice. Tako kot je, je varneje. In če ujameš laboda, kaj boš z njim? Ga boš razkazoval na javnih mestih? Ga prodal za drag denar? Vzvišeno? Kaj je v tem vzvišenega? Ga podaril muzeju, da bo stal nagačen v primernem okolju? Spodaj pa ploščica z napisom in tvojim imenom. Tvoje ime v medenini, vsak dan očiščeno. Lepo, ampak ne vzvišeno. Prej koristno. Nisem radoveden, gabi se mi spraševati ljudi po njihovih puhlih namenih. Ampak ker te tako rekoč poznam, te sprašujem, čemu ta tvegana pot? Ker si mi skoraj oče, ki ga nisem poznal. Ti povem, dekletu podarim črnega laboda, ženski, beli kot sneg, črnega laboda k njenim slokim nogam. Ljubezen torej. Strup, pred katerim se rešiš samo tako, da ga popiješ. Potem ozdraviš, umreš, ampak to tako ali tako, prej ali slej. Ali pa brliš. Kar naprej strupeno vabo v ustih. Sužen torej. Da sem sužen. Me je upraskal do krvi. Kaj pa pomeni kri, ki ti jo je spustil mrlič? Da je bil tvoj zadnji? Zadnji v paternoštru, ki sem ga molil dolga leta? Da se mi je prilepila na prst, ki zdaj pelje v Manalo? Da me bo s to rdečo nitjo pocukal dol, vraže, praznoverje plešastega rablja. Ko sem verjel, da je hrana poslana v Manalo,
Pravzaprav ti svežni, ki jih pošiljam dol v Manalo, zaveza med mano in deželo brez oči. Te praske, ta moja kri, ki mezi z njih. Ne, ni mi všeč rdeča barva jagod, ki zorijo na moji koži. Po noči, ko prihaja drugi svet k samotnim, k tistim, ki čakajo na pol grozi, na pol upanju in so na ta način na pol na tem, na pol na onem svetu, sem videla Lemminkainena, kako je omahnil s krikom, ki se ni oglasil, ki je bil gluhi odmev krika nekriknjenega. Med črne skale, v črno vodo, tako črno, da je tudi temni žarek obupa ne razsvetli, je padal. Še padal v mojih sanjah, ki ležijo na budnem zglavju moje postelje, nedotaknjene. O prvem svitu je primezela iz bele kosti glavnika krvava rosa. Na vsakem zobu se je svetlikala kapljica. Zato sem tu, Hisi, da te vprašam, kje je moj Lemminkainen? Roka, ki odpira vrata iz prostora v drugi... Kaj? Prostor? Ne prostor? Iz sveta v drugi kaj? Svet? Svet, ki ne sveti? Ko noga stopi v prazno, ko zabinglja korak presekan v zraku, ko se speno na ustih zapeni zadnji glas tistega, ki je prej le še korakal ponosno, ko mu telo umira, pahnjeno na drugo stran, tu ostane moč, zdihnjena, zagrgrana. Vame pride, nad svoje delo sklonjenega, v tej roki zaživi, v krvi, ki teče bolj vroča, bolj hitra, gnana od srca, ki bije z novim utripom na novorojeno. Ne grem več v žensko. Ne grem več za žensko v posteljo. Sam živim. Sam vrata drugim, ki so dih v mojem dihu, a gneče obrazov, ki jih polagam ob svoje ležišče, mi varuje moje trdno spanje. Si že slišal za Sampo? Sampo? Beseda zapeta v senčni mir večera. Sampo iz davninske pesmi. Mlin, ki namelje, ko jo rabiš sol. Ki namelje, ko jo rabiš moko. Ki namelje, ko ga hočeš denar. Tri reči potrebne človeku iz istega vira. Reči so zrečene. Tri pradavne reči v stari pesmi Ilmarinen. Mislim, da sam pospi v sencah tvojih sanj. Samo dosanjati ga moraš. Kaj mi bo sol pa žito pa denar? Dajal boš ljudem, ko bojo lačni, ko bojo revni. Človeško siromaštvo? Zaradi njega sem skoval kalevatsko nebo. Pa je podvojilo človeško stisko. Neba nisi koval tako, kot so ti prišepetavale tvoje sanje, a ne? Sam poskuješ, kot se ti zdi. Kovač, ki sprašuje samo skritega, napol bedečega Ilmarinena. Samo med njima popotujejo skrivni znaki o napravi, ki jo izdelujeta. A sanje, ki jih oblikujemo, nas praznijo. Ko dobijo oblike, smo nenadoma nesrečni. Že. Kaj pa kovanje? Ko ti žari kovina v kleščah, ko se zvija in zvije po ukazu tvoje misli. To ja, ta trenutek ogorim. Ko prehaja ogen, moj ogen tisti iz mojega telesa v poslušnost nov. To ja, naredim ti sam potantala. Ne meni, sebi ga skuj. Če bo sam po kakšna vitica mojih sanj ob grozju tvojih, bom s tabo zaklenjena v sampu, skupaj. Sprejeta za zmeraj v hišo tvojih sanj. Prav, skujem ga, Sampo, nič v niču. Saj je nepotrebna njegova sol. In kdo je lačen moke Sampaste? Denar? Seveda denar. A komu? Če vsem zbledi blesk denarni, brez vrednosti je Sampo. Nekoristen, a tudi neškodljiv. A kovanje? To, seveda, to iskanje udarca pravega, ta izbira kovine pravšnje,
ta občutljivost, ki prihaja iz snovi v telo in skozi roko nazaj v snov, ta misel, ki se napne, sama zadine cilj. Takrat, ko misliš, ko kuješ, prebiraš zapis v sebi, vtisnjeno kovino. O sebi odkot? O sebi kakšnem? O sebi vosku? O sebi železu? A samo takrat? Le enkrat. Sambo, smešen, neuporaben, nič v niču, ništrc, skujem ga. Te korenine krempljaste, grabežljive, ki so si ga ogledovale zgoraj skozi šumeče igličaste, listnate, trnaste oči drevja, vohunske vseh letnih časih, vrnile mi ga bojo, sok, ki so mu ga spile. Te vode, črne, brez dna vode, ki so prihajale pred naš dom z belim šumenjem, ki so preštevale kaplje v njegovem telesu, te vode, ki so ga popile, ga ločile na vse strani, raznesle, vrnile mi ga bojo. Kri, ki je zajokala med mojimi nogami. Te skale iz temine, ki so ga otipavale s kamni skozi podplate, ga ocenjevale. Trdnost okostja, ki ga štejejo za svojo last, ki so ga zgrabile, ga vlečejo v svoja sesajoča dupla, da ga zmeljajo, da ga predelajo v kamen, ki rase, vrnile mi ga boste. Skale, vode, drevje, nazaj, v maternico petja, veselja, gibanja, zvokov, smeha, krikov, strahu. Vas bom sešila, vas bom zašila, z nitko svoje krvi vas bom. Odeta ušesa šivanke, ki je žarek šivanke, ki me je šivala. Z globokim dihanjem se je zabadala vame, ko sem spočela te oči, to glavo, to kri, to kožo, te kosti, to srce. Vrni mi srce, maternica, ki jemlješ, zibel, ki plavaš stran od nas. Čutim te v bokih utripanje, ki prihajaš od drugega življenja, utripanje, ki se oprijemlješ dna morja, dih, ki ga sesajo iz zraka moja usta zate, morje v telesu, upitje, ki si ga zaupilo, morje zagrnjeno v morje, upitje skozi moja usta, maternica opustošenja suše, maternica zlomljenih krilc šuštečih, maternica nemih ust razpadlih, maternica sprešanih oči speštanih, maternica jalovosti, vrni mi ga. Te je vrnilo, sem te stirjala. Nazaj izmanale temne brez oči, na svet oči sem te prinesla. In brez dihanja sveta, v svet dihal, izdihal, zdihljajal, sopenja, vdihavanja svet šumeči, zvočen svet oddajanja, sprejemanja zvokov sem te prinesla. Ampak ne dihaš, ne utriplješ, ampak ne svetliš toplote, ampak si mrzel, si trd, ampak nisi napolnjen, si prazen, ampak ne tečeš, izlici. Tista, ki si odšla iz hiše svoje, telesa Lemminkainena lastnica, prebivalka nezadovoljna, ki si odnesla v zrak sapo njegovo, sama iz njegovega diha,
Krog iz zraka, ki mu je središče, utripanje srca, ki si ga vzela s sabo. Vrni se. Tista, ki se nemirna, sestradana in ogrožena, spreletavaš nad puščavo mrgolečo od življenj novih. Tista, ki čakaš, ki prežiš na novo telo psa, kače, kuščarja, človeka, da vstopiš van. Vrni se. Pridi nazaj, Lemminkainenova smrt. V telo, ki se ni naživelo, ni hodilo zadosti daleč, ni se premikalo po celem krogu dosojenem. Vrni se van, svojega lastnika, lastnica njegova, občutljiva varovalka dihanja, živi ga, pi ga, varuj ga, utrdi ga, mehčaj ga, pi za njegovo mizo, jej ga v njegovi hiši, uniči ga. Ampak uničuj ga počasi, smrt. Vrni se, sinova smrt. Bosi otroški podplati, v temni večerni travi, v ogenj. Dišeča materina dojka s kapljico mleka na koži, v ogenj. Ogenj v pečnicah domače peči, v ogenj. Grenki ognji na pogorišču domačije, v ogenj. V ogenj brinjev spomin, v ogenj pušpanova žalost, v ogenj bridkost bršljanovih jagod, v ogenj. Stopi iz ognja v ognju ulit. Pridi iz ognja v ognju oblikovan. Pridi tekoč. Pridi trden. Pridi barvast. Pes. Pes otroštva. Zestobe pes. Ampak ni prijazen. Ogorek v očeh. Iz drugih pokrajin. Z drugega sveta. Zobni, ki jim plameni bela sklenina. Smrtnih pokrajin. Smrtni pes. Pes otroštva, v ogen, dlaka v požaru, v ogen, marš! Ilmarinen, sam, z gorečimi nogami, z rokami, ki jim prsti plamenijo. Stran pojdi, Lemminkainen, nesrečni. Vlamljaš v prostor, ki ga ni. Razdiraš stvari, ki jih nikoli ni bilo. Kaj delaš, kovač kalevalskega neba? Stoj, ne premikaj se. Drugače te zajame vse presnavljajoči ogen. Obrni se, odidi, nobene besede, nobenega zvoka. Brez vere sem, brez moči, spraznjen. Za mano nič, pred mano pusta neizbežnost. Moč, moč skale, sveta zjedinjenega, ta trenutek, v skalno trdnost. Noči prepletenih rok in nog, gibov teles, ki se ne ustavijo v gibu, v ogen. Valovanje, ki valovi zlepljeno v dvoje, se širi v zlatih krogih iz prostora v prostor, v ogen. Zlepljeni lasi od potu iz dveh studencev, v ogen. Odprta usta, ki pijejo veliki nočni zrak, v ogen. V ogen roka, ki riše na mojo kožo skice v zvezdi, kjer letiva roka v roki, telo v telesnem ognju drugega, v ogen. Stopi iz ognja, ker sem vrgal ogen. Vrni mi oko ognja, podobo naslikano v ognju. Odpri se srce ognja, stopi iz ognja. Lepotica, zlatolasa, ki ji ogen kraljuje na glavi. Gola, plavi plameni na beli koži, a brez nasmeha. Ustnice privarjene na zobe. In gor grejo plameni in dol grejo plameni po njeni koži iz zlata. In če se jih dotaknem, gre ogen iz nje vame, gre ogen iz mene vanjo. Nikogar nikjer v tej neskončni hiši. Nikjer ni vrat, ki bi vodila ven, ne tistih, ki so me pripeljala noter. Ampak lej, Ilmarinen v objemu z ognjeno lepotico na posteli iz ognja. Ilmarinen! Zgini od tot, drugače te požre ognjeno žehno. Molči, drugače boš jedel živi ogen. Šla je, zginila, v ogen, podobo ognja, sama ogen, zdrobljena v sončni prah od nepoklicane besede,
vržene kot kamen v ogledalo, v ogen. Začrtam ris, da čezen ne pride nič kar tiha, noben pogled skozen, noben zvok. In ne beseda, ne beseda, govčanje smrtonosno, v ogen iz ognja. Prekletstvo zlomljeno nad mojo glavo, v ogen. Omahovanje po deželi, brez in jezer, v ogen. Dvomi in očaranosti, v ogen. Telo, ki zahteva, roka, ki ne vzame, v ogen. Jaren z leti obtežen, v ogen. V ogen roka, ki je kradla, ampak ni ukradla. V ogen oči, ki so gledale in niso videle. V ogen jezik, ki je blepetal pepelnate besede. V ogen. In zdaj se naredi. Zdaj se sestavi. Zdaj se skrči, v krogo se stlači. Stisni se. S prešanjem ognja, ki sem ga vžgal, ki sem mu dal, kar ne znam imenovati, da bi se vrtelo, da bi sijalo, da bi švigalo, nič v niču, iz niča v nič. Niš trc. Po moji volji narejen. Vrtljiv. Nerazumljiv. Nepotreben. Dosanjan. V nedotaknjenosti vrč, v spraznjenosti, v miru bele pokrajine, v brezglasju, v podolgastih snežnih oblikah, mehkih, v dotikanju vetra brez ust, vrč, okroglast, zaobljenih oblik, na belem prtu, kjer se oblike mehčajo, prekrivajo druga drugo, v gubah tihega spreminjanja, zdaj jasen, zdaj zakrit vrč. V polsnu pol roka zliva tekočino rdečo usta, zametena z belim. Speča usta brezmejna, ampak pokopana, ampak neobstojna, žvečijo kristalni nočni sneg. Kaj omahuješ? Kaj padaš v votlino snežno, kjer te lovijo snežni leopardi, snežno trgajo tvoje meso in ko te ližejo, misliš, sneg prihaja vame, sneg vse pričujoči, mrzli zadnji sneg in se spreminjaš in sam dobivaš zverinski nadih. Hropeš renče, ampak ti misliš, da poješ, ko ti zmrzuje misel, tenko ivje v glavi, ki jo snežno raznašajo. Sneg, ki prihaja bliže v mrzli svetlobi polmraka. Ženskih oblik sneg, iz polkrogov, polkroglast, oblih oblik. Ako se jih dotakne tvoja misel, se razsujejo v tiho povzenje navzdol pod svetlobo, ki beži, spreminja sta v dotikih. A tebe? Tebe ni. Si ti jaz. Mesčev žarek, ki presvetli dva prostora z isto svetlobo. Voda, ki se zlije v drugo vodo. Katera je druga? Sem druga voda. Sem prva voda. Se zlivam z drugo. Zdaj sem druga. Zdaj sem prva in druga, ko vstopim v prvo. Zlit sem z njo. Sem druga voda, ki vstopa v prvo, ki jo sprejema. Mehka deževnica. Voda v dveh vrčih, drugačnih. Ista voda v dveh drugačnih vrčih se zliva iz prvega v drugega. Ti si v prvem vrču. Svetlikaš se v drugem. Šumiš svileno, ko tečeš v mojo vodo. Pljuskaš, ko me sprejemaš. Dihanje tvoje vode se svetlika v mojem. Katerem? Dihanje dveh voda je enako. Telo moje vode je odprto. Za telo vode, ki se zliva vanjo. Oči vode so zaprte. Oči vode gledajo vodo. Ušesa vode poslušajo vodo. Ušesa vode so polna vode. Žile vode utripljajo od vode. Prsi vode so napete od vode. Od vode, ki jih obliva voda. Voda jih zaliva z vodo. Jih potaplja v vodo. Boki vode so neučakani zaradi vode. Zaradi vode, ki se iz bokov vode razliva v moje ledja iz vode. Ena voda rase v drugi vodi. Druga voda
rase v eni. V eni vodi rase voda. V eni vodi dve vodi. V dveh vodah ena voda. Si ti jaz, sem jaz ti. Jaz, si jaz. Voda. Voda v vodi. Dva leoparda po snežni planjavi tečeta, bela v belem. Bel metež z neba se usiplje v naročje meteža na zemlji. V bel metež dva leoparda bežita z dolgimi belimi skoki. Bela barva beži v belo, dve beli živali snežni v belo daljavo. Se odpira pred njima belo. Daljava in bližina sta isti, v belem sta bela. V metežno belo steno padata. Pretečeni prostor teče z belima leopardoma. V tihotni zavesi meteža pleše z njima. V nevidnem valovanju planjave njuni telesi enako valovita v belem valovanju. Belo leopardovo telo se dotakne telesa, da se naredi bela odprtina dotika. Da en leopard teče skozi drugega. Da drugi teče skozi prvega. V belem se ju ne vidi, ko sta bela. V belem se ne sliši belega sopenja. V belem sta skrita. V belem sta bela. Moje noge odprte za tvoje noge. Moje telo valovi v tvojih črtah. Moje črte se krivijo pod tvojimi črtami. Rišejo eno črto. Črta me črta. Črta me prečrta. V belem se ne vidi. Ne vidi se skozi belo. Ne odtrgaš belega od belega. Ne odsliniš ga. Ne odližeš ga. Ga ne odgrizneš. Ga ne vidiš belega v belem. Ne z očmi, ko se približaš in je bel tvoj pogled. Sva v kletki iz belega. Ujeta, razstavljena. Jih vidiš obraze, ki naj ogledajo? Obraze v mraku. Zgnetene iz mraka. Iz mraka in iz senc pridušenosti. Iz oči, ki srepijo iz molka. Obraze iz tihega premikanja. Usta. Jih vidiš usta, ki bi rada žrla. Žrla, požirala, mlela, goltala. Ti mehki črti, ki skrivata tihe zobe. Stisnjene zobe, ampak nenasitne. To kožo, napudrano, namazano kožo. Ti težki smrad, ki ga sklepevajo. Ta smrad piškavih zob, iz unetih grl, od spahovanja. Slišiš to pretakanje v pretežkih trebuhih. To tiho šlatanje med sedeži, to presedanje unetih sedal. Ga vidiš to režanje potuhnjeno? To črto brade, ki se po njej cedi hudobi. Jih vidiš te glave, neprijetne tukaj glave? Glave z domačih zelnikov, nevarne, dokler se obračajo. Dokler gledajo. Ubogljive glave, različno lepe, različno neumne. Ampak uporabne, neenako skažene, obrunkaste. Glave za različne jedi, različne kuhinje. Dokler gledajo, dokler se obračajo. Dokler imajo glave kožo na glavi. Zaklenjena sva v belo, kamor ne seže noben pogled sva ujeta. Leoparda. Ki bežite v belo tišino, v nepremičnem teku, senci, na istem mestu. Vrata so na tvoji koži, Vejnemejnen. Moji prsti berejo njihovo obliko. Vrata na brezmejnem telesu. Leži zunaj mene, diha brez mene, hodi se objema, spi brez mene, ampak sanja moje sanje z mano. Dotiki. Takšni, kot jih prej ni bilo, se svetlikajo v mojih prstih. Se dotikajo brezmejnega telesa, na prostoru, kjer leži postavljeno, v šumečem dežju severne svetlobe. Bežijo po njegovi koži dotiki in je svilen zvok. Ni dotik, ki se ga dotikam, le samo dolgo približevanje mojih prstov, ki plešejo nad njim tih ples, ples rok brez mene. Rojenih v temle hipu. Mene, ki nisem jaz, ampak bolj jaz kot jaz. Brez mene ga me polagaš v prostor, ki beži iz tega v drugi prostor.
V svetlobi, ko pada sneg na sneg, me oblikuje tvoje približevanje. Jezik, šepetaj besede, ki še niso bile izgovorjene, ampak šepetaj jih v uho neslišnega. Iz globine, kamor padajo v globoke vode brez premikanja, kjer jih veliko ogledalo zbira in jih pošilja v drugo, še tišje ogledalo, da zdrsijo na njegovo molčečo ploskov vsi zvoki sveta. Iz globočine, ki je globočina in je končnost sveta, ki pada, je prišla riba in prinesla v svojem mesu zakopano kost zvoka za moje glasbilo. Sem mislil, da bo pela kost v mojih rokah zvoke vsega sveta, ampak kost zaupije eno samo besedo v tihi svet. V ušesa prisluškujočih živali ovrže, da živali nemirne zapustijo skrita ležišča, da pridajo k besedi pokorne edinemu imenu. To glasbilo? To boš slišala iz trdih ust, kosti zvok, ki je zvok prenesen z dna zvokov, besedo prišepetano z dna molka, ime zapeto, zgovorjeno, zaklicano iz mene, zame. Je, kot da se je že vse zgodilo. Zaigraj, vejne mejnen. Prsti so se mi zadrli v tvoje telo, ga odklepajo neznanega. Vrata telesa željnega odpirajo željne. Vsak prst je ključ. Pod vsakim prstom se odpre ključavnica, da sence, hotljive in nevarne, a proste, iščejo pribežališče. Tvoj popak bojo lizale sence zveri telesa, odklenjenega, brezmejnega, ki je čakalo, da ga odpreš, mojega, neznanega. Prihajajo modre zverine iz sneženja, požrtne in mile obenem, zahtevajo, ližejo mi kožo, utikajo jezike v ušesa, v oči in usta, sesajo z zobmi moje seske, s trdimi kosmatimi šapami mi razklepajo noge. Vidre so napadle moje ledja, hitre, gibčne, mokre vidre jih raznašajo s krvavimi smrčki. Tantala! Zakaj kričiš z glasom, ki ga še nisem slišala? Da so plavi leopardi v meni, na meni, vdiru čez mene, skoz mene, še bolj milo vznemirjeni, žejni, slani. Ubijaš me, vejne mejnen. Spet razkopavajo vidre zmuzljive, žejne, moje ledja. Spet so našle studene skrvi za svoje slane, vešče jezike. Samo še oči so ostale na beli planjavi snega. Jej, moje oči, vejne mejnen. Le jezik je še, da poje tvoje oči, dve rubidnici, tvoj mrleči okus. Črnega laboda iz Manale so Hisijevi pomagači hranili s črnimi jagodami, ki rasejo v glavah na drevju, v Manali, v mraku, kjer je drevje pepelnato, kjer so drevesne veje iz krhkih kosti. Pridejo dimasti obrazi iz Manale, odnesejo smrtne uko, ki je zapustila telo neuporabno, telo, ki jo je varovalo, telo, ki ga je popila smrt negodna. Jo vržejo v črno reko, v gnezdo črnega laboda, v Manali, kjer ne gleda noben pogled. Črni labod pride k zlatolasi Tantali, da ji položi glavo med sončne prsi. Črno, v zlatem prahu, da razklene, da odpre njeno voljno predano telo, da ga napolni z ječanjem, s kriki moči črnega laboda iz Manale. Da bo Tantala sprejela koščen kljun črnega laboda, da bo zaspal v zlatem šepetanju Tantalinih las, naslonjen ob njen vrat, poželiv, občutljiv. Črna in bela črta, tako blizu, da so se barve dveh črt zamešale. Tantala, kdo te je raztelesil?
Kdo je zamesil tvoje oči in tvoje lase s krvjo, ki rosi iz tvojega golega srca? Razvalina si Tantala, ki jo je njena lastna smrt zapustila. Mrtva si, požrta, z usti, iz katerih ne prihaja več nobena meglica, nobenega diha. Prišel je Lemminkainen pred Pohjolski grad, utrjeni. Sekire ga pozdravljajo, z ostrinami srepimi. Sekire zrejo vanj jekleno. Na poti ostrine sekir v podplate sekajo in iza sekir ga gledajo lačne volčje oči. Krvave, ker so vajene, da gasijo žejo s človeško krvjo. Le čemu sem te dolge dneve iskala z grabljami, ki mi jih je skoval Ilmarinen po črnih, brezmejnih, gnilih vodah Manale? Čemu sem bredla v njih do kolen, da so moje noge še zmeraj črne od vode, ki jih ne zmije nobena voda? En dan navzgor po vodi, en dan navzdol po vodi, ki ne sme pljuskati, ne šumeti, da se ne zbudijo senčni hlapci Manale, da me ne zgrabijo, da me žive ne odvedejo, kamor živ človek ne sme stopiti. Le čemu sem se razveselila, ko sem našla tvoj prst, zataknjen med zobe grabelj, ko sem našla tvojo nogo, glavo tako mrtvo, da ji je curljala črna tinta iz sinjih oči. Razkosal te je, na drobne koščke razsekljal hudobni hisi. Ta, ki se mu zdaj približuješ, ta, ki si mu enak, ta, ki si popolnejši. Le čemu sem te sestavljala na mračni trati, kamor še legajo tihotapske sence iz Manale? Zakaj sem lizala tvoje rane, šivala tvoje telo s slino iz ljubezni? Le čemu sem poslala čebelo nebesno, da je letela nabirat zvezdni med iz cvetja zvezd velikega voza? Čemu ta med, ki te je vrnil od tam v dihanje, a dihanje strupeno iz črne luknje ust? Čemu nisem obogala vrana, ki me je svaril, naj mrtvi ostanejo mrtvi, naj sin moj bo tjulen, kot se mrtvim spodobi? Grablje, slina, zvezdni med, praviš? Tjulen ne bi bil. Mogoče sem. Tjulen tam, a tukaj Lemminkainen. Dvakrat si me rodila v slepi ljubezni. V slepi ljubezni si namesto srca, v nepremišljeni naglici, usadila vame črnega, majhnega laboda iz Manale. Zdaj je zrasel, prerasel je tvoje sline, tvoj ljubeči jezik, tvoj zvezdni med. Jaz sem drugi. Odvrni se od mene. Če nočeš gorja iz mene, pojdi iskat svojega sina med tjulenje. Se bo tisto, kar nočem imenovati, razumelo jezik tjulenju in poiskalo tistega, ki si mu pustila v svoji slepoti srce svojega sina. Tvoje nebo, kovač, ga vidiš, kako razpada? Zrušil se je opornik neba, tisti, ki je bilo na njem zapisano tvoje ime, Hisi, izdelan proti moji volji v tvojih delavnicah.
izdelan iz kletvic, ki so jih van zacementirali moji sužnji. Narejen v mojih delavnicah, ampak postavil si ga ti, Kovač. Zakaj sta obstala? Na meji smo. Na prehodu v prehod, v brezmejnost, odkudar se nobeno bitje ne vrača. Ne vrača, kaj? Bežijo pa od tam sem. Poglej jih, blede sence. Brez upitja, brez vekanja, brez sol suhih, tiho grejo zajeti v meglo lastnega dihanja. Vrvi nesejo, drevje iščejo, veje pripravljene za obešanje, pogled, ki razveseljuje moje srce. Zakaj stojita? Pojdite naprej, v prečiščenje, v obraz, ki rije po tleh, kot tistile s prerezanimi žilami. Stopita. Naprej, Kovač, v svojo delavnico brez svojih mojstrovin. Zakaj se bojiš s praznine delavnice? Vstopim, ampak ne brez tebe. Sem sem te privedel, naprej ne grem. Ne grem s tabo. Ne vleci me. Z mano, skupaj se zvaliva tja. Manala živa. Doslej so bile tvoje meje ločene od tega, kar je tu. Zdaj prihajaš povoden v to deželo, da jo spreobrneš v svoje morje mirovanja. Tih je tvoj prihod, brez glasu, gluh za glasove, ki jih požira. Spreminjam se v zadnjo spremembo, ki me polni z molkom, z negovorjenjem, z izrazom, ki je nasproten izrazu, z mislijo, ki je nasprotna misli. Požiraš me vsega, Manala. Mati, votliš me v votlost, izdiraš me iz sebe. Ga ni, ki bi me uničil. Ga ni, ki bi mene odvlekel. Ga ni, ki bi se mene oklenil. Ga ni, ki bi me sabo potegnil. Ga ni, ki bi se mene nasrkal. Jaz vlečem. Jaz se oklenem. Jaz uničim. Jaz popijem smrtno srago z mrzlega čela. Thank you.